vrsti, zašto je v tujini moraš biti genij. To preprosto ne drži. Prijavni postopki in pa zahteve so popolnoma enaki kot v Sloveniji. Dream Foundation je mednarodna neprofitna organizacija, ki pravzaprav ponuja študentom možnosti iskanja študija in pa študiranja v tujini. Mit številka dve. Študija v tujini si ne more privoščiti. Ogromno dijakov in študentov ne ve, da je študij na Danskem in pa na Švedskem brezplačen, tako kot v Sloveniji. Prav tako na Nizozemskem so šolnine relativno nizke, ki so 700 evrov na letnik. V Angliji, pa kje so šolnine mogoče malenko zvišje, tam med 3000 po 9000 funti, pa obstaja voucherski sistem. To pomeni, da ti banka odobri posojilo, s katerim lahko pokriješ tisto šolnino in te ga je potrebno vrniti šele v primeru, da dokončaš tudi, da diplomiraš in da dobiš zaposlitev in da je tvoja plača na določenim nivojem. Imamo preko podpisane pogodbe z preko 60 univerzami, kar znese na koncu preko 3000 različnih dodiplomskih in podiplomskih programov. Potem limit številka 3. Anglija je edina možnost študija v angleškem jeziku. Vsi naši programi, ki so pač preko naše organizacije zastopani, se izvajajo v angleškem jeziku. Trend povpraševanja je večji, ljudje se bolj začnejo zavedati teh možnosti, potrebno je iti v tujino študirati na drugih univerzah, ki so mogoče malo bolj priznane in ponujejo več možnosti za poslitve. Mit številka 4, študentska izmenjava je enako v študiji v tujini. Vsi poznamo Erasmus ali pa Cepus, kjer se študenti imajo fajn, se zabavajo, se tudi nekaj malega učijo. In te študentske izmenjave trajajo ponavadi en do dva semestra. Študij v tujini pomeni nekaj drugega. To pomeni, tudi dijak, recimo, maturira, se odpravi za 3 do 4 leta na študij v tujino. Tam se uči po normalnih procedurah študijskih, z mednarodnimi študenti, kar pa še ne pomeni, da ne sme iti na študijsko izmenjavo. Pa še mogoče zadnji izmenitev, prijava na študij v tujini je zapletena. To nikakor ne drži, preko naše organizacije se lahko prijaviš preko spleta, prijavnica je poenotena za vse univerze, tako da enostavno samo izpolniš ime, priimek in nekatere druge podatke, potem pa samo dodajaš programe, ki te zanimajo. In preko klika na Dum odpošleš prijavnico. Tako enostavno.